da greš pač lepo se posloviš, lahko s tabletami, ne? Dočakaš starost, lahko pa tečeš tja. Ne? To pa moram reči, ne, res, če smo odkriti, da k telo postane lahko in izurjeno in tekaško gibljivo in postane tudi zdržljivo. Takrat res nisi več lokomotiva. Tekaški trener je oče in mati tekaču. Je učitelj veščine, mojster, ki obvlada po tankosti, kako delujejo naše mišice, kako deluje naš fizis in kaj, kje, kdaj obremeniti. Bil sem izsušen in potem gledam nekjer nobenega od kolegov in se začnem trest, veš, šejkat, oprimem se ograje in kar trese. Živčni sistem deluje, a ne, po svoje. In potem medaljo pa smo tako gor že obešeno, ne? Mislim, to je bilo važno. In potem oni vidijo, da se jaz stresem, grem tja in me že dva primeta, kar v šotor, ne. Tek je koristen, lahko je pa tudi škodljiv, a ne. Če ga je preveč, če ni tega ravnoteže, če je, ampak če gledamo, če je to nekaj, kar imenujemo zasvojenost. Po drugi strani pa je beg od odnosa. Poštovani in cenjene, okrogla 80. epizoda podcasta Zagret za tek je tole ravno prav, da jo obeležim z odličnim gostom, s katerim podrezava v drobovje teka in njegove razsežnosti na psihološki, sociološki, nevrološki in tudi priprosto humanistični. Podstati z mano je dr. Beno Arnejčič. Beno, živo. Živo. Kako si danes na ta ponedeljkov depresiven dan? Ne boš verjel, ali pa boš, ker sem odlično. Za mano je namreč kreativen teden. Malo sem bil v transu, ki je bil tam nekje med zavestjo, zavestno osredotočenostjo in seveda malce smo šli tudi v podzavest, ja. Ustvaril sem sliko. Kakšen dober uvod se naredila v tole. Bom rekel čisto običajen lajk, bi rekel, nanašal sem barve na platno, ampak dr. Arnejčič je to mogel povedati na svoj način. Všeč mi je, zaseden kot si, Beno, povej mi, si danes že tekel vendarle? Danes nisem tekel, ker sem si vzel čas za počitek, ki je pravzaprav, tako kot rečejo retoriki, veš, retoriki pravijo, da dober retorik, odličen retorik je tisti, ki posluša in sliši. Tako da danes sem si vzel čas za slišanje in poslušanje svojega telesa, ki je teklo zdaj po delih 3 dni. Zapored v manjših kosih. Torej, predpostavljam, da bo to telo sedaj spet uglašeno teklo jutri, po jutrišnjem? Jutri pa potem spet malo pauza, pa spet po jutrišnjem. To je nekako moj pravi ritem, ne? Če pa si vzame manjše kose, ker zdaj si jemljam bolj, zdaj delam bolj to manje več, veš, malo japonskega zena, to je zdaj moje. Zdaj malo drugače gledam na teh, kot mogoče takrat pred leti. Zdaj čisto sem spremenil odnos do gibanja, ker subtilno opazujem svojo podzavest. In res ti povem, da mi je všeč to. Ta odnos do mojega telesa in do psihe, ki se giblje. Pošteno. Ampak vendar se mora telo potem gibati, da ima psiha kaj za počenjati v tem času. Koliko pa boš potem odtekel jutri, pa kje so tvoji najljubši tereni? Jutri bom tekel s hčerko. Zelo lepo. Tekel bom za Bežigradom,
In sicer mava, za ščerko mava en tak pogovorni tek, ki je 6-kilometrski, tam od PPSTO-ja, veš, iz Bežigrada greš proti mimo Hoferja, pa potem gor, pa okrog Žal, pa tam po PSTO-ju, pa nazaj in je krasno. In pred tem pa še naredim, zdaj jutri bom naredil verjetno še nagrad, to mi je ena taka enobredni tek nagrad po tej krajši progi. Ne? Mogoče je poslušalcem malo znana, ampak je ful dobra, če se hočeš šito ogret. Veš, tam od Ljudkovnega gledališča so gor ene krasne stopnice. Ne? Pa da se preizkusijo zajci ne? In ne? Da vidimo. Ne? Vej, gor, če greš gor trikrat v teh stopnicah, tekoč pa dol, mislim, da je kar izziv. Jaz grem samo enkrat gor, dvakrat tako, da se ogrejem. In to je, potem pa še grem ščirko. Tako da za prebuditev je to odlično. Od Ljudkovega gledišča na grad, pa en krogec pa nazaj dola. Ne? No evo, zdaj si mi dal izziv, da se rem na te štenge enkrat pomeriti, pred tem te bom poklical, kot je tvoj rekord. Ja. Zato da vidim, če še lahko pariram. No. Morda za kakšen maraton letos treniraš, kljub samo? Letos, ja, malo sem začel razmišljati. Sem začel razmišljati, v bistvu za ščirko sva se pogovarjala, da bi mogoče bil en izziv letos iti na mal spet nazaj, ne, za, na pol maraton, maraton še ne, po Berlinu v bistvu nisem potem več na maratone, zakaj bom povedal, če ne boš tako. Ampak nekako 21-ka mogoče, 10-ka pa sigurno. 10-ka je taka, ja, 10-ka je taka ultimativna razdalja. Tam sem malo adrenalinske, veš, tam, je, tam ne tečem glih po upokojensko, tam dam vse od sebe. Ne. Tako da pri 56 letih bom videl, kaj se da, pa če bi natreniral, se da znal se kaj zgoditi, veš, ker toliko so me naučili mački, a ne atletike. Tako da, po svoji kategoriji, da se razumemo. Ne. Ja. Jaz sem v te kategoriji od 40 do 50 zdaj, pa samo še ena kategorija je bolj zagrizena in tekmovalna od kategorije do 40 do 50, to je kategorija od 50 do 60. Tako da, to smo mi, ja. Tako. In tam zunaj je hitrih fantov, ki po 50 ali pa še proti 60 in tečejo polovičke pod uro pa pol, pa maratone v treh urah kar neki, no, tako da verjamem, ja. Izpoznava, ne? Ja, jaz jih... Ja, svakajem čas, glej, res, mislim, kapo dol. No, tudi zame recimo na desetki še zmeri ziv teč, recimo pod 40 minutami, kar je tak mejnik malo boljšega rekreativca, no, ne, verjam, da tudi tebi ne bi bilo odveč, če bi kaj tako natreniral. Ne? Ja, veš kako, to opazil sem, da po 50. letu začneš zgubljati hitrost, ne? Da je tudi dokazano, ampak da se nekaj še navit, ne? Še da navit malo lokomotivo, ampak, veš, je kar treba delati, ne, za ta rezultat. Spomnim, smo tekli v Murski Soboti, recimo, to je bilo divje. Ne. Murska Sobota je bila en tak izziv 10-ka pred Ljubljanskim. Ne. Tam smo se nažgali, potem smo pa šli v Ljubljano. Ti izzivi so dobri, no, lahko sam potrdim, to počnemo tudi v mojih tekaških sredinah zadnji dve leti, posebej v koronskih letih večkrat, no, in je stare kosti pretegnem ta način nekaj posebenega, no? O tem bo še spregovorila, ampak dragi Beno, če dovoljš, bi te predstavil na enem poslušalstvu in gledalstvu, drage dame, ceni gospodje, dr. Beno Arnajčič je psiholog, je mojster nevrolingvističnega programiranja, je hipnoterapeut, športnik, jasno maratonec, predavatelj na pedagoški fakulteti v Kopru in avtor odlične strokovne monografije in osebno izpovedne knjige Tek in beg. V knjigi razmišlja o teku kot najbolj naravnem načinu človeškega gibanja in bralca vodi v poglobljeno in sistematično psihološko obravnavo teka tudi skozi osebna doživetja. Knjiga je namenjena tako strokovni kot laični in tudi znanstveni skupnosti. Oziroma, če še dopolnim tukaj s kratkimi seki oziroma s kratkimi stavki, tek kot vrednota, tek kot
lekcija tek kot način življenja in najpomembnejše morda tek kot način iskanja samega sebe. Prosim, dragi Beno, daj me dopolni, znaš sam sebe morda opisati precej lepše in boljše. Veš, tukaj sem zmeril tveganju, da ne spadem narcistično, egoistično, ker veš, tekači smo taki posebni tipi. Ne? In tipi. Moramo zmeraj paziti, kako smo kot vrhohodci, ki hodimo, ne, da ne zdrknemo. Ampak vse eno, svojo tezo zagovarjam, da je še zmeraj tek tisti, kljub temu, da pač sem zdaj spremenil malo odnos do teka, ampak kar je normalno, da je še zmeraj tek tista oblika naravnega gibanja, kjer lahko dokaj hitro, seveda pod strokovno taktirko, če ne znaš, če pa si se to naučil, dokaj varno poskrbiš za svoje psihofizično zdravje, posebej v teh časih in se res zavaruješ na dolgi rok, da ne boš šel, kot je rekel moj seveda mentor, spoštovani dr. Škof, ne, da pot ne v nebesa, ampak pot v... Da greš pač lepo, se posloviš lahko s tabletami, ne, dočakaš starost, lahko pa tečeš tja, ne. No, teda, le, veš, vse nikoli ne vemo, kdaj bo konc in kdaj začetek, ampak lahko pa imamo pa to možnost in priložnost, da z to aktivacijo telesa skozi gibanje, ki je od praskupnosti držalo hrbtenico in naš um po konci urimo vztrajnost, pozornost, potem pogum, srčnost, tovarištvo, solidarnost, ti dve besedi sta malo že pozabljeni, zato je zanalači izpostavljen. Vse to in še mnogo več, kot bi rekel hipnotizer. Zelo, zelo lepo povedano. Prej si omenil ego, če mene kaj recimo tega pa maraton naučil, je to ponižnost, oziroma ravno nasproti od ega, saj tam nekje pri 36 kilometru si hudičevo ponižen na maraton in zato ga tečem tako rad znova in znova, zato da mi ego ne preče, poleti v nebo. No, o teku je tale podcast in o teku se bova pogovarjala veliko. Najprej vprašanje, zakaj? Obramboslovec, psiholog na pragu srednjih let sploh začne teči, kdo ga navduši, kdo ga požene v to, zakaj se začne tako samo realizirati? Kot sem odkrito, zdaj iz neke perspektive gledam na knjigo že in spoznavam, da je bistvo to bil, je bil moj poriv, če tako rečem, gotovo, da tek oziroma to, da sem spoznal, kako minljiv sem. Ker je bil nek normalen refleks mojih let. Začel sem teči aktivno tam okrog 40-ih. Ker je seveda še dovolj časa, pravijo strokovnjaki, da lahko narediš daljnoročno kaj za svoje telo. Še. Bilo je par okoliščin, gotovo, kot zapišem v svoji knjigi, je bila tu smrt moje mame, ki je umrla po bolezni, ki se imenuje rak, nenadejano, tako v treh mesecih, da noben ni pričakoval. Niti nisem imel časa žalovati. Potem seveda je, še pred tem je umrl moj stric od mojega bratranca oče, ki pa me dejansko Edo spodbudil k teku. Tako da nekako sem skozi tekanje poskušal to sprejeti, obenem sem razmišljal in nekako to je bil poriv. Zdaj vzroki, zakaj človek začne teči, so seveda taki, kot neke vrste bi rekli, strah pred minljivostjo ali pa tudi nekako neka motivacija kolegov, češ, lej, gibanje je fajn, ali pa seveda tudi stres, kar je seveda zelo, bi rekel, delikatno, kajti, če smo pod hudim stresom, če smo
pod hudo napetostjo, je seveda zelo tvegano iti takoj na tekaško progo, brez nekega znanja, ker je lahko zelo nevarno, ne, to veva oba. To bi izpostavil na tvoje vprašanje. Zdaj, eno tvojih, rekel, mentorjev ali pa avtorjev, po katerih, ki jih študiraš, katerih šole, ti upravljaš v svojih terapijah. Carl Gustav Jung je dejal, da se življenje itak začne šele po 40. letu. Do takrat delaš za druge, potem pa začneš delati za sebe. Se pravi, to se opada s tem, kar si zdajle povedal. Lastna minljivost, pa tisto, kar si že naredil v življenju, pa tisto, kar sedaj lahko narediš za sebe. Ja, Carl Gustav Jung, oče oziroma drugi človek, takoj za Freudom, psihoanalize oziroma analitične psihologije je zapisal tako, kot si ti nekako parafriziral, ampak natančno je rekel tako, da prva polovica življenja pripada drugim, druga polovica pa tebi. Zdaj, seveda od posameznika je odvisno, kje je njegova polovica. Gotovo je pa, glede na življenjska obdobja, imamo več življenjskih obdobij in gotovo je to življenjsko obdobje, ki je tam nekje okrog 40-ih, je obdobje individuacije, ko človek nekako začne se zavedati minljivosti, ne, nekega trenutka, bolj začne tudi skrbeti, razmišljati, da pa v bistvu to življenje, ne, kaj sem zdaj naredil, ne, malo začne se ozirati nazaj, ker do takrat juriša. Juriša na titule, juriša na položaje, juriša na ženske, moški seveda, ženske pa na moške, da ne, tu ta polarnost je zmeraj v teku in tako naprej. Ne. Seveda ustvarja družine, ustvarja si nek materialni položaj, ne. Potem pa nekako začne, kot se tu, aha, kaj bomo pa zdaj? Ne. Kaj bi pa zdaj jaz še sabo lahko naredil? Ne. Končno imam čas, mogoče zase, pa lahko nekaj naredim zase. No zdaj, če pa zdaj parafriziram še enega drugega avtora Douglasa Adamsa, ki je v svojem štoprskem vodniku definiral, da je odgovor na vsa vprašanja tega vesolja 42, je potem maraton odgovor na vsa vprašanja sodobnika, ki pri 40 ugotovi, da lahko začne ali pa da mora živeti življenje zdaj za sebe, ker je zdaj naslednji v vrsti, tako prej že v večkrat omenjene minljivosti, je maraton potem ultimativni odgovor na večino vprašanj tam zuni? Ja, maraton je preizkus telesa in duha, preizkus pravzaprav neke vzdržljivosti z določeno mero tveganja, ki je dobro, da se ne zavedamo čist natančno. Ker ne bi rad imel poguma in nimam tega namena, ampak moraš imeti, se veš, kaj mislim reči, ne, da se lotiš maratona. Maraton ni heca, ne, oba veva. Zelo pomembno je, da se dobro pripraviš na to in je to ultimativni izziv. To je ultimativni izziv in še zmeraj sem prepričan, in spodbujam posameznike, da preizkusijo vse enkrat to izziv. Zdaj, če pa to delajo, ne vem, obsesivno, kompulzivno, pa seveda ni zdravo. Ne. To bi lahko potrdil, pa bi lahko o tem razpravljal dolg časa, ampak zakaj? Če seveda obstaja neki pogoj, gotovo je tu srce na prvem mestu, ki mora biti definitivno zdravo. Ne. Zdaj, svetujem, da si pregledaš telo res pod strokovnim nadzorom in seveda, da si nabereš tudi strokovno znanje, preden se lotiš tega zaloga, ker drugače lahko zelo nevarno obavi, ne, da maraton je proces in naučiti se neke strajnosti, neke zdržljivosti, nekega procesnega razmišljanja, ko koš za koškom sestavljaš mozaik v pripravo, ampak in še zmeraj za predpostavko, da ti ne uspe, ne, veš, to je maraton, ne? To je kot življenje, ne? Da se stavljaš do konca vse nitke, potem pa v zadnjem teku, ne? V zadnjem treningu, veš, tiste 3x3 ali pa 3x4, ne?
slučajno malo narediš kakšen kilometer preveč, ne? Pa ti zvije se gleš. Ne? In potem greš vseeno, vseeno greš v svoji bikovski vztrajnosti, ne? Govorim o sebi, z nogo od kole gor na pulto avta, brat vozi v Berlin, ne? Povito in odtečeš. Ne? To sem tudi bil jaz. Ne? Zdaj, pač, ne? Recimo. Istočni zdaj, da si ne tresel cel kup, bova vse obdelala eno po eno, ampak tvoja pot se pravi zdaj, tekača začetnika, ki ga je, bom rekel, bratranec, pa potem brat in tako naprej, ki ga je tekaška druščina iz Gorišnice, tam preptuju, če se nemo tam zvabila v Laufarijo, pa do pač maratonskih eskapat v doma in v tujini. Je bila, rekel, ne, niti ne tako dolga, zanimiva, prav gotovo. Kako se je zdaj, je čist malo hitro vrisati, ne? Ko Beno prvič natakne neke copate gor in ko se pojavi na prvem štartu svoje prve dirke in dojame, da zdaj pa, tu gre pa zares. Ja, ja pač Bratranc je živel v Ljubljani, ne? V bistvu v Domžalah, tam smo okrog. To je ena zelo zanimiva proga v podrečju pri Domžalah, pa greš tam mimo Krumperka. Ne? Tam je ena ful lepa proga. Tam smo midva začela, tako štepa, te šestke, ne? Včasih. No, potem seveda sem jaz padel, potem tudi sem obul, sem začel rešiti težem, da potem je bil nek navdih, slučajno jaz tečem, sem začel sam tekati po fužinah, pa v hrib, pa nazaj, pa za Bežigradom in srečam Kalčka, ne, vemo vsi, kdo je Kalček, ne, sem primužil, ne, Kališniku se zahvaljujem, ki me v avto enkrat tako pomaha in jaz pol pišem mu in tudi bivša žena, Irena, mu piše in me spremajo v tekaško druščino poletovcev, ne, to je bilo tako, takrat se vse začelo, ne. V bistvu tam noter sem jaz začel teči organizirano, predtem sem pa tekel skoraj 2 leti neorganizirano, malo sem se vključeval skozi tekaški forum, ampak seveda so bili to, sem bolj malo videl, da so fantje in dekleta kar hitri. Ne? Jaz sem hotel seveda biti tudi hitri, ampak ni šlo. Dokaj seveda nisem v te tekaški druščini strokovno, sistematično, pod dobrim vodstvom začel res trenirati in seveda, kar je bil pogoj, da nisem več bil lokomotiva. Takrat sem jaz se znebil, reci in piši, 10 kil. In zadnjih, recimo 8 kil, 7 kil je šlo zlahka dol, one pa ne. In to je bilo potrebno kar nek tek in neka vrste Montinjakova metoda, a ne, prehranjevanja, s katero sem jaz dejansko postal lahek. To pa moram reči, ne, res, če smo odkriti, da k telo postane lahko in izurjeno in tekaško gibljivo in postane tudi zdržljivo. Takrat res nisi več lokomotiva, kot pravi dr. Škof. Ne. Takrat res, ne, ker dokler si lokomotiva z vsem spoštovanjem do lokomotiva, ne, je pač kar muka to vleč za sabo. Ne. Vse se da, ampak nekako neke, bi rekel, kinestetične in druge vede znajo povedati, koliko obremenitve na koliko, ne. Tako da to je bilo. Potem pa sem seveda tam tekel, tam se je dogajalo. To je bilo lepih 10 let, ne, druščine v Poletovci, v Akademskem društvu Slovan, vmes sem bil, sem se člov šlano v akademsko društvo, v krimovsko skupino, ne, atletov, ki jih je vodil famozni veteran, sem pa vzabil ime, in sem se naučil atletike. Ne. To je pa bil po moment, da sem se jaz naučil atletskega teka in sem zljubil stadion. To moram povedati za vse tekače, da je to nekaj fenomenalnega. Večina maratoncev, polmaratoncev ali pa imajo odpor do stadiona, ampak stadion je zakon. Tam se očeličiš, tam se ukrepiš. Zato, ker delaš ti, a ne, tam srečaš flow, v bistvu. Če imaš ti 22 krogov na sporedu in si šele na 15, ampak na 16 se ti odpre in se naučiš teči, ne? Tudi atletike. Tako da, to so bile ene take stvari v Domžalah, recimo atletsko prvenstvo, kjer sem dobil edino, eno samo medaljo, ta pravo, v svoji kategoriji, tam visi atletske zveze, ne? Ja, srebrno.
na 3 km na stadionu. In potem je to mi bilo dovolj. Potem sem tekel naprej, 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 maratoni, Ljubljana. Spomnim se, najprej prvi tek je bil organiziran v Logarski dolini s kolegom 15 km, strašno, euforija, super. Prvi maraton, polmaraton v Ljubljani, potem pa maraton tudi v Ljubljani, tisti zadnji kilometri tam mimo živalskega vrta, jaz mislim, da to bo. Z enim tekačem smo se vlekla dopesedno, ampak smo preživeli. Potem pa seveda pod tekaškim vodstvom kolegov sem se naučil teči. In potem so bili maratoni, niso bili muka, so bili čedalje bolj hitri. Tako da sem dejansko v Berlinu 3.14 pri svojih 45 letih, 46 dosegel ta svoj maksimum. Potem pa sem nehal. Nehal zastav oziroma se ustavil, mogoče še kdaj videl. In tek se ni ustavil. Še sem treniral pri akademskem društvu, finaliziral svoje tekanje s knjigo, jo predstavljal, nisem se nadejal, da bo doživela tak uspeh v tekaški in širši javnosti. Potem pa seveda še naprej tekel, mislim, moram pa reči, da res skozi neko spodbudo nikoli je nisem silil svoje hčerke. Opazovala me je in kot gimnazijka je začela teči tudi v združščini tekačev, se naučila teči pod budnim vodstvom trenerjev in zdaj seveda gre z mano tako. Čist, v izi, teč, pretekla sva istrski polmaraton, oziroma ne polmaraton, desetko. In zdaj mi je tek dejansko užitek in kot dopolnilo ostalim aktivnostim, kolesarjenju, supanju, a ne, ta špičasti sup imam, ta hud, a ne, in seveda tudi pohodništvo. Skratka, tek mi je tisto glavno vodilo, na katerega pnem ostale aktivnosti. Ampak še zmeraj pravim, da je pomembno biti ne sam pačkariti in tečkariti. Treba je imeti kondicijo. To pomeni, potrebno je imeti bazo, potrebno je imeti mišico razvito, potrebno je imeti tisto bazo in na katero lahko mi dajemo nekaj. Ker pač toliko sem se naučil skozi vsa ta leta, da kondicija, psihofična kondicija zahteva res eno samo disciplino, ki jo moraš držati z leti toliko bolj, ker z leti je telo postane res leno. Po naravnih parametrih. Z leti, to vidim. Vsako jutro, ko se zdaj zbudim, je potrebno telo prebuditi. Okay, ena od zanimivših stvari v tvoji knjigi mi sigurno ta popis kronološki dogajanja v tistih zlatih letih razvoja slovenskega cestnega teka v tem zgodnih 2000-ih s Kalčkom, pa Slovanom, Škofom, Senado Kozjek s Knapom in tako naprej na čelu, no, pa poletom, ki je bo bistven za to, da se vse skupaj razvijo, pa tekaški forum, ki si ga že prej omenil. In notri večkrat povdarjaš, ne? Zelo pomembna je tekaška sredina, zelo pomembna je tekaški trener, ki ti nauči, ki ti kvantificira, pa kvalitativno oceni pa vrednoti tisto, kar moraš počenjati in tako naprej. Po drugi strani pa pišeš o individuaciji tekača, o samorealizaciji, se pravi ta dva koncepta. Zdaj, jaz sem bil kot mladec večkrat tekač, ki je zelo cenil samoto tekov, starost je ugotovil, da je tudi družba zelo prija, vsebi družba ljudi, ki vejo več o teku kot ti sam. Zdaj, ta dva koncepta združiti, pa prednosti enega in drugega, no, skozi tvoje oči, rekel, psihologa in maratonca. Ja, lej, bom prvo biti koncizen. Tekaški trener je oče in mati tekaču. Je učitelj veščine in mojster, ki obvlada pod tankosti, kako delujejo naše mišice, kako deluje naš fizis in kaj, kje, kdaj obremenite. Seveda
je tudi tisti, ki ga je potrebno slišati in poslušati. Spravi, je na nek način krotilec našega nedobudnega ega, ki se zbudi v naš tekači. Ne? In to je, vse, mi lahko imamo individualnega trenerja, nekoga, ki to vlada, ampak res mora vladati strokovno. Tukaj jaz pač trdno stojim pač na tem, kar sem se naučil od res mojstrov v tistih zlatih letih. Zdaj je tekanja veliko, ampak res moram še enkrat res svojim kolegom reči, ne, tem mojim učiteljem, tudi Klemno, Kaluži, ne, ki je bil vrhunski moj pa, trener, ki je tudi bil odličen tekmovalec, ne, in je dosegel kar pomembne rezultate. In jaz ne morem verjeti, ne, določeni trenerji so res fantastični. Ne, sej tudi ostali, da lahko tekajo z celo skupino naprej, nazaj, spodbujajo in tako naprej. Tako da združite, ne, se pravi, vodi, tekaški trener kot učitelj mora biti sam vzor nekega, bi rekel, človeka, ki zna ne samo drill urit, ampak tudi povezovati, ne? Se pravi skupino, na nek način naučiti posameznika, da sam lahko vodi sebe, da lahko vstopa dinamično v tekaško druščino različnih, da se zna prilagati tudi počasnejšim. Ne? Se pravi, da nekdo, ki ti reče, oh, ti pa si toliko prelaufal, ti pa jaz pa ne morem s tabo teči. Ne, ravno obratno, jaz lahko s tabo tečem in mi ni težko s tabo teči tudi v počasneje, ker jaz s tem ne bom nič zgubil, dobil bom pa krasno druščino. Ne? To je to, to mora imeti trener. Spravi, ta čut za socialo, čut za poučevanje, čut za trenerstvo, čut za, da lepi ljudi okrog sebe. Taki trenerji so bili moji trenerji in res sem jih hvaležen do konca življenja. Da, zelo lepo povedano, jaz so dobri trenerji tam zunaj, ravno ne tako dolg nazaj, sem srečal Branko Taškofa na stadionu v Kranju, ki je mladi atlet je treniral, vidim, da je še zelo aktiven, še zelo, zelo energičen, zna biti tudi na atletski stezi in verjamem, da bo še kakšno generacijo atletov in tekačev vzgojil. No, eni stvari bi spregovoril s tabo še morda, ne, skozi čiste kaške oči, rekel si, treba je, telo postane leno, jasno, z leti, ki je treba uriti. Zdaj, zelo lepo je, ne, postavci za cilj, recimo, preteč maraton, ampak to je lahko kdaj tudi cilj, ki si ga čisto prehitro zastavimo, ali pa tekači, frišni tekači pri 40-ih, ki se reče, do 42-ga moram preteči maraton, vse dve leti sta pa nad dovolj. Nekateri bi maraton trenirali pol leta. Zdaj, je vloga tudi trenerja tukaj, zna zabremzati navdušenega, nadebudnega tekača, ki bi vse v tej, bom rekel, družbi, ki je instantna, ne, vse takoj čim prej odkljukati, pa potem gremo naprej. Vsekakor. Manj je več in je treba bremzati. Mislim, ker res poškodbe so lahko hude, ne? Tako da, pa ne samo poškodbe take, ampak tudi voljo ti vzame, ne? Če se lotiš, bolj ti volja upade, ne? Ker enostavno zablokiraš, se oba veva, še ne prej na 35, ne? Kilometrov, no, pa tudi tvegano je, ker nikoli ne vemo, kako se bo telo obnašalo po 35, ne? Z leti pa seveda, zdaj, jaz ne bom zdaj rekel, da nikoli ne bom, verjetno bom šel še maraton, to sem prepričan, ampak za to izkušnjo, ki imam zdaj in za tekom, ki ga gradim, kaj ti vemo, tako so me naučili učitelji, z starostjo se pravi maratonec dobiva. Ne? Dobiva ne samo na pameti in modrosti, recimo, ampak da zna nekako dobro ta tempo prilagajati. Ne? Ni več toliko hiter, ampak je pa vzdržljiv. Ne? Ko smo mladi junci, mi rečemo na Štajerskem, to bi vse na hitro, ne? Zato se zaletimo v zid. Vse se da. Ne? Hitrost je pač nekaj, kar je naš izziv. Ne? To je pa neka nevarnost tukaj, ki jo jaz imenujem in je to pa že stopam v področje psihologije. Ne? Imenuje se, to je neurotransmiter ali pa hormon, rečemo temu, ki se imenuje adrenalin. To je magična,
To je magični koktejl za tekača, ta je hudičev, do njega treba imeti eno spoštovanje, adrenalin, z vsemi primesmi. Ta nas lahko požene v višave, lahko pa zaradi njega se pokončamo. Ta adrenalna izgorelost, ki je zelo v zadnjih letih izpostavljena, posebej v luči izgorelosti nasploh, pa stresa, pa vsega tega. Zdaj, kako je dobrega, lahko tudi preveč, pa dejva še o tem kakšno reči. Tek je koristen, jasno. Tek je dobrotljiv za telo in duha, ampak lahko pa je teka tudi preveč in postane ravno svoje nasprotje, se pravi človeka, ki bi ga moral ukrepiti na konc, na en način ubije. Zdaj bom nekaj prvi spregovoril na tem mestu, tako da bo nekaj frišnega, ker še nisem javnost. Jaz se zavedam, da ima ta knjiga dve plati. Druga je beg. In jaz se zavedam, da mnogi tega niso radi slišali, tudi tisti, pač, ki budrijo ljudi za tekače. Ampak pač z preveliko dozo euforije, lahko si naredimo več škode, tekaške euforije kot koristi. Seveda bodo zdaj rekli oni, vse to je to, oni, ki se ne gibljajo, lahko je to potuha za ono, ja, končno, kaj je to tekače, aha, se, evo vidiš, tudi on govori, oboje imamo. Te, ki je koristen, lahko je tudi škodljiv. Če ga je preveč, če ni tega ravnotežja, če je, ampak če gledamo, če je to nekaj, kar imenujemo zasvojenost. To je pa seveda v današnjem času zasvojeno. Živimo v času, kjer je 75% zahodne populacije zasvojene za svakojakimi stvarmi. Se pravi, z kemičnimi in nekemičnimi drogami. Tekaška zasvojenost je, bi rekel, lahko kemična, svoje lastnimi hormoni smo zasvojeni, je pa tudi kemična, se pravi, mnogi rekreativci, to več ni skrivnost, jemljajo, da bi kupili svojo mladost po določena poživila. Je pa seveda ta adrenalna, svoja lastna, nas ta lastna kemija nas pokoplja. Po drugi strani pa je beg od odnosa. Se pravi, kar jaz jasno pišem, sej, jaz povem, jaz s tekom, koliko sem seveda tekel tudi na nek način iz odnosa. Jaz to zapišem jasno in to mi ni težko priznati. In tudi moja bivša žena in ščerka to dobro vesta. To je dejstvo. Jaz to priznam. Mnogi pač resnica boli in če si bodo danes mnogi priznali, je to že pot za začetek. Kot terapeut to govorim, hipnoterapeut. Tega, lahko je beg od odnosa, beg od službe, od dela, ki nas trpinči, ker danes je ogromno mobinga, ogromno psihičnega nasilja in taka oblika teka je nevarna. Zakaj? Ker ravno pripelje do tega, kar si omenil, do adrenalnega zloma, do nihanja v stresu, do še več stresa, ker moramo vedeti, da recimo, če imamo mi en stresni dogodek v službi, pa še drugega doma, potem pa gremo mi recimo teč, bi rekel, ne aerobno, ampak anaerobno na stadion, gremo tudi v druščino in tam delamo hude intervale, je zelo velika verjetnost, da se bo kaj zgodilo. Lahko imamo srečo, pa se nič ne zgodi. Lepo zgodi. Takrat, ko se zgodi, ko imamo te primere in si reče, zakaj se pa to zgodilo, ravno fuzbalero, adrenalni zlom, počla moja mišica, ja, valjda, se telo ni stroj. Se pravi, na kaj hočem povedati? Tek je beg v zasvojenost, tek je beg takrat, ko imamo recimo obsesivno-kompulzivno smo obsedeni s tem, in dejansko nam to gre tako daleč, da v bistvu s tekom izgorimo. In takrat rabimo res strokovno pomoč, ker dejansko je to tako kot droga. Takrat, kada bi si dali šuse,
In zmeraj doza na dozo na dozo, in potem pridemo do zida, kjer več ne moremo. Jaz sem imel že take primere tudi v hipnoterapiji, da se je potrebno res ustaviti, telo ustaviti in začeti znova. Ne? Začeti znova. No, sej, mogoče ta knjiga je ena redkih, ali pa edina, no, ki v slovenskem prostoru nagovarja, rekel, tek na ta način, no, da je tek lahko samodestruktiven, da je treba prepoznati znake, da ni vedno rešitev, in da se da tudi to nagovoriti na pravi način, ampak dejva, še ena stvar se mi zelo utrnila, prej sva omenila že, rekel, flow, v knjigi pišeš tudi o stanju sproščene zamaknjenosti, o transu na en način, ne, ki ga lahko poustvari tudi tek. Prej sem govorila o stezi, lansko leto sem po dolgih letih spet na stezi laufal 10 tisoč metrov, 15 krogov, od tretjega kroga naprej sem umiral, roke res odšteval, že na začetku kroga odštev krog in podobno, ne. Pa nekako nisem prišel v pravi flow, no, ali pa se mi mogoče zazdel tam nekje vmes, da sem, ampak je to zelo hiter minil. Ampak zdaj je ta flow, v katerem v zadnjih letih raziskovalci duševnosti pa delovanja možganov zelo veliko razpravljajo, govorijo in pišejo, ta zanos, no, je to kaj podobnega transu, v katerem ti pišeš v knjigi o transu skozi tek? Ja, jaz se zdaj ukvarjam precej poglobljeno z transfenomeni in s hipnozo. Ne? Predvsem preučujem neverbalne oblike hipnotizma in seveda fascinacije. Ne? To so starodavne egipčanske tehnike. Zdaj, vse skupaj ima skupni imenovalec, seveda prepoznavanje teh transfenomenov. Ne? Tek je definitivno transfenomen. Ne? Ker če mi drugače, če ne bi mi bili v transu med aktivnostjo teka, potem bi bili roboti, ne? Zdaj recimo tekaški trener te uči, a ne? Daj bodi lahkoten, daj skaki, recimo že to, daj si predstavlja, da si kot otrok, ki ti skače bos po travi, in ko si ti predstavlja že to, a ne? Seveda težko si boš to predstavljal z zaprtimi očmi, si v transu. Trans je pa lahko tudi z zaprtimi očmi. Ne? Recimo, to trans nam, se pravi, neke vrste stop v nezavedno polje med tekom nam omogoči, da so naše da mi sprostimo mišično strukturo do te mere, da ne pride do tistih krčev, zakačitev in v bistvu telo v nekem zanosu, zamaknenosti, ne, biokemično deluje sproščeno in se izognemo poškodbam. To je recimo en od stvari, ampak je zato treba da trenirati. Ne. En moment, ki se je veliko pisalo o tem, je vizualizacija. To je samo en moment, recimo en del transa. Ne. Drugi trans fenomeni, ki se pojavljajo med tekom, so ti, da se mi dejansko tako pripravimo, da mi dejansko prvo z vizualizacijo, z dobro pripravo v hipnozi, ki je načrtovana, imamo različne hipnoze prav za športnike, ne, to je že v Sloveniji, že jo delajo tudi mnogi trenerji, dejansko lahko pripravimo tekača, da vteče tekmo tako zelo, kot je predvideval. Ampak recimo je pomembno, da mi, a ne, ko stopimo za transo in za hipnotično tehniko, mi telo, mi vstopimo v podzavestni um odmakano do te mere, da je naše telo dobesedno lahkotno. Se pravi, ni tiste mišične zakrčenosti. Tečemo kot otrok, če se izražim z metaforično po bosi travi. Bosonogi otrok, kar ga jaz večkrat omenjam, ali pa ti si bosonogi tekač, ne, se predstavljamo lahko te ramurali, te indijance tam in tako naprej. Oni, recimo, vsa ta plemena, ki so lahko dolgo in dolgo sledila žival, ne, so bile v transu. Oni, nemogoče je pojasniti drugače, kako so oni zdržali, da so žival, ne, do onemognosti preganjali, ne, in je potem ulovili, ne, kako nesli.
Jaz sem več prijateljev, no, nekateri tudi recimo zjutraj meditirajo, se ukvarjajo z drugimi tehnikami spodbujanja svoje zavesti, podzavesti predvsem. No, jaz sem izmeri odvračal, da moja meditacija, moja transcendenca in način je pa tek. Ne, in da v teku, ki si ga tle okrog koliških manj zamislim, lahko pridem v tisto stanje, ko kljub temu, da reko švicam, pa globoko diham, pa se ukvarjam s fizičnim telesom, tudi na nekem duševnem, mentalnem nivoju se povežem, bo reko, z vesoljem ali pa svojo podzavestjo. Ne? Bi se strinjal s tem, no, sej konc koncev, oziroma meditacija kot tako, jaz meditaciji, ki je neka stacionarna, statična, ki odmišlja vse misli in pretaka, bo reko, neke energijske tokove na način. V tem nisem nikoli najdel ta pravega smisla ali pa rešitve. Medtem, ko v teku pa vsakokrat. Lej, si našel pač v teku, zato ker si to združil. Ne zavedno si mogoče inkorporiral, vstavil to v teku. Ne? Kako? Poglej, ena od definicij hipnoze je naslednja, oziroma je naslednja hipnoze, je pravzaprav budno stanje z spremenjeno zavestnostjo, usmerjeno pozornostjo in povečano sugestibilnostjo. In zdaj, če pogledava te tri faktorje in jih dava na tekaško polje, ne, vsi delujejo. Ne. Spaj, usmerjena pozornost, absolutno. Fokus. Ne. Moš imeti usmerjeno pozornost. Spremenjena zavest, itak. Zato, ker kakor hitro tečeš, ni nujno, da zapreš oči, ampak čez čas padeš v en flow in takrat si spremeniti zavestnost, tudi možgan, valovanje, ne, se pravi, valovi v možgani se spremenijo, ne, če bi zdaj to merili, imamo meritve, ki so že mogli upravljati, in seveda tretji pogoj povečana sugestibilnost, to pa zdaj od nas odvisno, ne. Če si govorimo neke besede, ne, zmogel bom, uspel bom, ali pa recimo na berlinskem maratonu imamo zunanje motivatorje, ne, kjer so zunanje sugestije, ne. Recimo, to je meni bilo zmeraj fenomen, ne? Da si na majce napišeš svoje ime in potem te popolni neznanci kličejo, gema vajte, Bema. Kako pa ti veš, Helga, da sem jaz Bema, zato ker imam tu napisano. Pa to je sugestija, dragi moj, to je sugestija, čista. Ne? In če ti 50 ljudi reče, gema vajte, ne, manj Beno, ja, kako? Ja, veš, da bo šel, ko raketa. Ne? Jaz sem dolga leta, velikrat sem že v Berlinu, no, in tudi nisem prvič na letu na štartne številke z imeni, no, in potem smo dejansko tu v Slovenijo to prinesli, to kulturo, zdaj praktično na vsakem teku imaš svoje ime gor in kako neverjetno spodbudno je to lahko, ja, ko se nekdo tam zunik, ki ga še nikoli nisi videl, zadere, tvoj ime, ko trpiš, ko žival, smo šele zdaj videli. No, in, ja, jaz sem tudi malo nekaj skupnega, Beno, bada se svoj prvi maraton odlafalo v Ljubljani, pa bom rekel svoj, enega svojih najljubših v Berlinu. Zdaj, zakaj ravno v Berlin, Beno? Ja, ich bin ein Berliner, je rekel Kennedy, ki je prišel v Berlin. Ne? Berlin je, es schmeckt, ne? Rekli Nemci, ja, veš, nekaj ima v sebi, ima to. Ima to odštekanost. Veš, tam ti ne odorekli, tudi če imaš zlato pero za ušesom. Ne, ker so, oni so nekaj posebnega. Ta prepletenost zgodovine, prepletenost res krute zgodovine in seveda ta razdeljenost Berlina. Ne? Pa potem spet ta... Ne, v teh prelomnih letih spet, ki so nastajale nove tvorbe državne, spet rušenje berlinskega zidu. A ne? In vse to, a ne, se je začelo prepletati in začetki tekaškega Berlina v tisti zgodni 70-ih, če se spomniš, a ne, pogledaš malo historijat, tisti 70-letni, veš, oni, a veš, Bundesliga tekači z brki, pa tu ljubav desetih, veš, po onih hlačkah Adidas, ne, veš, to je to, ne, in potem se množice začnejo zgrinjati, nastaja Berlin kot epopeja, ne, neke množičnosti, ki je fenomenalna in se steka
A veš, kot ena reka, čez, a veš, najprej greš mimo tistega slavoloka zmage, ne? Potem tečeš po celem Berlinu, okrog in okrog, in potem se vse cela množična zasteka čez Brandenburška vrata. Ne? To je magija, a ne? To je čista magija. A ne? To je nekaj, kar je, kar Berlin dela nekaj posebnega in še en moment, ne, ki je seveda motivacijski, dejanski, dejavni, kolektivni, to je, da Berlin zelo raven. Se pravi, Berlinu res nimaš neke muke, kot na drugih maratonih, kjer moraš malo trpeti v hrib. Ne. Tukaj pa na koncu, ne, kaj že vidiš, Brandenburška vrata, v bistvu se ti tako zgledajo blizu, ne, pa so še tako daleč. Ne. Veš, ne. Tako preklemansko dareč in kot opišem v svoji knjigi nekje, ko čist slučajno srečam svojega brata, a ne, na svojem 35. kilometru, zraven pa nosi ona, ki je padla levo in desno, veš, o, in potem greva, ne, in pol mi brat reče, ha, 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 kva jsi pa tok bled, ne, ki se bo čist bled, ne, se to šel do konca. No, koliko Berlinov se teko benos do zdaj, do slej že? Malo, da ti prežive. Ena, čakaj, prvega, drugega, tretjega, je štir, ne? Ja, zdaj, če rečem še, da je tu bil še ona polovička, enkrat sva šla z bratom kar na polovičko, ne? Je maja, 21. Ja, in potem pa sem imel v planu tudi en, ta zadnjega pa pol nisem šel, sem šel sam na eno konferenco, potem karto sem že vpljeno, ne? To sem pa šel kar na konferenco, ne? O možgani. Ja, mislim, mora. Jaz sem od vseh Berlinov, ko sem bil prisoten, samo enkrat ne tekel, ne, in takrat sem najbolj trpel, kljub temu, da sem videl, kako je Kipčoge prilafal v cilj, pa tega prej nisem nikoli šansov videti, ker sem bil zmer kakšno uro ali pa dve odzadi. No, to sem videl, ampak meni toliko navdušilo kot samo sodelovanje na tem maratonu, kot si že opisal. Berlin v vseh svojih nijansah je res fantastičen, no, in jaz mislim, da marsikdo od Slovencev, tam gore sem tam gore srečal Slovence, ki drugače nikoli ne bi, pa so če samo gore teče maraton, pa nikamor drugem, tako da mislim, da razumejo to, kar si zdaj povedal. No in tudi tvoj najhitrejši je berlinski, no, v tej izkušnji moš nekaj povedati, to izkušnji pred, med in po maratonskem teku. To je bilo moje več življenjsko do zdaj najbolj sistematično dejanje, kar sem naredil. Hvala mojim trenerjem in pripravi, sploh Tadeju, ki mi smo res se sistematično pripravljali. Mislim, da sem stavil vse moje izkušnje, tudi poškodb v te zadnje priprave na ta tek in moram reči, da sem pol še pred tem tekom odtekel še pravzaprav en skoraj, da celi maraton okrog PST, pa še dodal nekaj, ki ni dovolj, ne. Bil sem res pripravljen, vrhunsko. In tistega lepega večera, ne, moram reči, da smo si, Branko je bil tudi zraven, mislim, da je bil moj cimer, kofa, ne, drževalo je, kaškafa, mislim, drževalo. Celo noč je drževalo. To ne bo. Kva bo to? Oh, se bo, je rekel. Šli k rakete, ne, kaj sneta sekira. Ne. In seveda, drug dan, je bilo tako oblačno, ne. Ne bo nad Berlinom se ni odprlo, nikako. Ne. Jaz pa seveda se oblečem, kaj da je poletje, veš, majčko z napisom Beno, ki je bila gor že odtisnena, taka kratka, kapico in hlačke, oprijete, copate in to je bilo to, ne. In gasa. Ne. Začelo je deževati. In deževalo je ves čas. Spravi, pralo me je dobesedno. Ampak jaz sem bil toliko euforičen, toliko je bilo dobro občutje. In vmes je še sem dobival SMS-e od Tadeja. Bravo, bravo, oni so to vse spremljali. Bravo, bravo. In še fotoaparat sem imel v roke. Jaz sem zmeraj slikal, bil sem čist munjen. Ne. Ker ni bilo še teh telefonov, ne. Sem imel kar fotoaparat, pa kar še slikal. Laufe, pa ti si odpičen, mislim, pazi na hitrost. Ampak sem držal, vedel sem točno, koliko moram preteči v neki fazi in to je bilo tisto merilo in je kar šlo.
je kar šlo in bil sem presenečen, ko sem prišel do polovice, da še kar gre. No in to mi je dalo nekega zanosa, da sem kar tekel naprej, no, ta motivacija je bila silna. Ne? Veš, jaz sem tudi seveda pazil, da nisem pil vode, pil sem seveda izotonične napitke, tudi par gelov sem pojedel, ne? Ampak dejansko potem je pa toliko šibal, na koncu preletim čez Brandenburška vrata, še vem, en Nemc je bil z mano, in potem se ustavim, če euforičen, začne me, ni bilo nikjer nobenega, da bi kaj nas ogrnili, ne vem, kaj je bilo to, nobenega toplega čaja, jaz sem prav, bil sem izsušen in potem gledam nikjer nobenega od kolegov in se začnem trest, veš, šejkat, uprimem se v graje in kar trese, živčni sistem deluje, a ne, po svoje. In potem medaljo pa smo tako gor že obešeno, ne? Mislim, da je bilo važno. In potem oni vidijo, da se jaz stresem, grem tja in me že dva primeta, kar v šotor, ne? In sem se šejko, štirje so me prijeli, jaz sem kar se šejko. On me izkar kržilo, a ne? In seveda sem bil potlajen in seveda tudi potlajenost je bila, to je bila diagnoza, pa seveda tudi izčrpanost. Kakorkoli, to me je malo presenetilo, malo sem se začetku niti nisem strašil, potem sem pa odpeljal, ne, bolnico. Noro. In sem bil 4 ure tam, lepo tam imam tudi sliko, tako, veš, lepo, v bolnišni hali pa medaljo čez, ne, to je bilo dobro, ne. In potem pridem nazaj, ne, iz tiste bolnice, Silvija pride po mene, malo so se ustrašili, in bo Branko reče, kva zdaj, mislim, kva zgleda, zdaj si pa dobo, a ne, zdaj si pa dobo šus, a ne, noto. Krat so mi pa čevapčiči pasali tok, pa dve palačinke, to je bilo noro, ne, koliko je bila izčrpana zvolika. No, glej, suma sumarom, bila je šola, podzavestno, verjetno malo strahu, da še danes nisem pač šel, verjetno bi moral to premagati, ne? Zdaj, kaj je bila napaka? Dobra pripravljenost, vse to ok, verjetno sem podcenil vreme. Ne? Spravi, podhlajenost, nisem, no, veš, premalo sem bil oblečen in tudi na koncu bi moral poskrbeti, ne? Reč komu, da bi me ogrnil, da bi spil to pitek, to je res. Če je hladno, a ne, in če so take okoliščine vremenske in če je prevelika motivacija, a ne, kljub dobri pripravljenosti, a ne, se ti lahko to zgodi. Se pravi, to pač ko povem, ne, kot čutim. Zdaj, vsak je pa svojega telesa gospodar. Vsak ve sam, koliko lahko zmore. A ne. Ampak 3.14 pa je rezultat. A ne. To pa je dejstvo in to je tisto, kar ne še zmeri rečem. Lej, uspelo mi je. No, 3.14 je odličen rezultat, to je, ne vem, tempo dobrih 4.30 na kilometer, vseh 42 kilometrov, če sem prav pogledal tvoje umestne čase, si imel polovičko tam uro 32, kar je še hitreje, no, potem si malo popustil, ne niti ne veliko, no, in zaključil ta maraton, res fantastično. Koliko treninga pa si vložil v to, no, recimo, da poslušajo najem zdele tudi tekači srednjih let. Rečem, to tudi v knjigi opišem, ne, mogoče v tistem kronologiji, to je bil trening, ki je bil, to so bili štirkrat na teden treningi, do tudi petkrat. A ne. To je bilo takole, da je bilo tukaj notri vključeno dva tempo teka, a ne. Absolutno baza, tam januar, februar, marec baza, potem pa se začelo res sistematični treningi, to pomeni dvakrat na teden, smo imeli treninge v društvu, kjer smo tekli enkrat intervale, ne, sistematično smo začeli od kilometra, pa potem ali pa 5, pa na vzgor do 3-4 kilometra, a ne, in smo to gradili, a ne, in zmeraj smo imeli to gradnjo 3 plus minus minus 5, a ne, to pomeni 3x3 dvigaš, a ne, ja, mislim, da je tako, ne, dva tedna, tri tedne dvigaš in ga spuščaš. Tako, tri gor. Spuščaš, in narediš tako, da prideš skos, spravi, en teden pred maraton, a ne, da si takrat konc, ne, dobenih intervalov, in to je bilo zelo sistematično, pisal sem si dnevnik sistematično, spremljal kilograme, imel treninge točno v določenem času, če se le da, a ne, popoldne, sam sem tekel, potem enkrat so bili tempoteki, potem je bil
fartlek, pa so bili ti kratki teki, malo hrib, tempo teki, se pravi. Potem igra, tekaška ta, kako se imenuje, ne, ta tekaška, ja, seveda veliko je bilo tekaška beceda, ne, se pravi, veliko ure, veliko vaje za moč, vaje, a ne, tega spodnega dela, absolutno, ogromno, ne, da sem imel močni, ojačen ta del, a ne, spodni, ki je ključen, noge, tudi gležnje. In seveda je bilo pomembna prehrana in hidracija, ne, se pravi, jaz sem več čas jedel, več ali manj, dokaj beljakovinsko hrano, mešano, zjutraj jogurt navadni, ne velik sladkari, ne, malo sladkari, s tem sem vzdrževal neko, bi rekel, pa seveda več čas bil normalno aktiven. Ne, pomembna pa bila ta sistematika, točno v določeni uri, ne, upoštevanja bioritma, ne, sprej, je zelo pomembno. Ne. Se mi zdi, da točno v določeni uri imaš treninge, da če se le da, ko sam tečeš, gre zjutraj teč, jaz sem šel zjutraj, da je teč, da delaš dolge teke, zares tako kot je treba in da tam paziš. Ne. Tam res moraš paziti, da ne narediš v nekem zanosu preveč, kot je planirano. Ne. In tukaj tekaški trener, a ne, zelo prav pride. Ne. Ker včasih, ko si v dvomu ali pa kolegi, bolje vprašati, kot pa delati po svoje. Ne, res, to je moja izkušnja. Ne. En kilometer, gledajte, res tisti, ki nimate izkušen, tisti, ki ste izkušeni, pa itak veste, dva kilometra te lahko toliko zafrkne, da takoj pride do vnetja gležnja ali pa pokosnice ali pa kolena. Ne. Da si lahko še toliko natrenira. Ne. To je ta feeling, ne, koliko dozirati, da za tisto hitrost, ki si jo dodaš, da boš jo treniral, ne, ker jaz sem treniral na hitrost, ne, mi smo zračunali, koliko bom, jaz sem imel cilj, a ne, 4.20, a ne, je bil cilj, ampak sem šel še malo hitreje, a ne, 4.15, rajst, in dejansko sem ta cilj dosegel, ne, oziroma še malo presegel, ne, to je to. Čemu si se potem na vrhuncu svoje maratonske karijere odločil, da za nekaj časa to kraljevsko disciplino pestiš? Zakaj sem se odločil? Mislim, da je bilo mal mogoče tudi telo izčrpano. Vseeno, pa potem je bilo, to je bilo obdobje tudi spremembe, ne, v mojem življenju. Ne, mislim, da sem ravno takrat tudi spet, ne, mislim, da sem takrat tudi menjavo okolje, ne, Primorska spet, pa Ljubljana nazaj, pa tako naprej. Več okoliščin je bilo, predvsem pa je bil mogoče tudi podzavestni strah, to, kar se mi je zgodilo. Ne. In to recimo me nekako mogoče malo zaustavilo, ker dejansko sem bil več čas tudi adrenalinske tekač in zdaj vem, da to je bilo ok, ampak da dejansko, če bi se zdaj lotil maratona, bi šel čist drugače. Zdaj seveda maratona ne bom več na čas, ampak še zmeraj bom upošteval to, da ne bom pa glih, a veš, tam laufo to, da je pol si cel zmozgan, ne? Ker vemo, kaj pomeni to. Ne? Zdaj, a veš, v nekem doglednem času, pri maratonu je tako, da ga v nekem doglednem času moraš narediti. In definitivno, da telo trpi. Ne? Ker zakaj hitri tekač, če gre v 2 uri? Ne? Ker vemo, da optimalno telo v 2 urah naredi to, kar mora narediti. Vse, kar je nad 2 uri, se pa začnejo biokemični procesi, ki so seveda odvisni od posameznika. Ne? Se začnejo določeni procesi v telesu, ne? Ki so drugačni. Ne? Vsi vemo, kaj se začne pri 3 urah. Ne? To je v 6, recimo, slišiš drugače, zaznavaš drugače. Ne? Ja, to je to. No. Tako da, mogoče še kdaj. Ja, veliko pišeš oziroma tudi govoriš o teh 2 urah oziroma o 90 minutah fizične aktivnosti, ki sledi 30 minut počitka. Ok, rečeva, če se pri vrhunskih maratoncih to pomeni maraton, ok. Če govorijo o rekreativcih, pa boš rekel potem, da je idealna razdalja polovični maraton, ko lahko maksimalno požanejo učinke, pa minimalno negativnih.
Ja, nekako tako, glej, jaz se sklicujem na enega avtorja, oziroma enega zelo priznanega zdravnika, on je v Kopru, a ne zdravnik, ki ga pišem, ki mi je seveda zelo natančno razložil, kaj se dogaja, ker je v bistvu doktor športne medicine, a ne, oziroma delovne medicine, a ne, medicine dela. In mi je natančno razložil, kaj se zgodi z srčno mišico, a ne, pod velikim naprezanjem, ne, in naporom, ne. Utrdi. Tako da, glej, je nekako, bi lahko rekel, da pretiravanje ni dobro. Ne? Je res treba poslušati svoje telo. Glej, kot antropolog, a ne, tudi lahko rečem, da je človek sui generis. Vsak je pripadnik svoje vrste, dva si nista enaka. Veste, to je tukaj, da noben danes ne more z gotovostjo reči in predpisati recepta za vsakega, kaj za njega dobro. Vsak ve, kaj je za njega dobro in koliko telo izpostavljati fizičnemu in psihičnemu naporu. In zdaj smo pa tukaj. Ne? Spravi, če govorimo o teku, koliko teka je v določenej starosti dobro za me. Ne? Odvisno od okoliščin. Spravi, gotovo je to, ne bi zdaj rekel, da tisti, ki tečejo ultramaratone ali pa vse to prav. Vsak si izbere nekaj, kaj v tistem trenutku čuti. Ampak jaz vem, da zdaj mogoče je za moje telo in moj način življenja recimo dobro recimo teči 21, ko to je tisti nek napor, pa potem kakšno desetko, iti na kakšne manjše, pa sproba ta adrenalin tam. Ne? Zdaj, za daljši tek bi pa vredno izbral kolektivno izkušnjo, se pravi, s kom skupaj treniral, a ne? Absolutno imel bazo, ne? Prej, pa potem šel, bi rekel, na ta maraton z dvema tremi, kjer bi se zmenili nekako, kako bi se spodbujali, ker vem, kako veva oba, ne, kaj se dogaja. Ne. Dokler to ne preizkušiš, ne veš. Ne. Tako, da nekansko ta ultradijani ritem, ne, ta iz hipnoze prihaja. Ne. Ultradijani ritem je pravzaprav ritem, ki pomeni razmerje med časom in med seveda dejavnostjo. Ne. Se pravi, mi nekako naš živčni sistem, ne, to ne smemo pozabiti, da je naš živčni sistem tisti, ne, se pravi, vegetativni živčni sistem tisti, ki nas nezavedno usmerja oziroma nam uravnava našo aktivnost. Ne. Pravi, ta parasimpatikus in simpatikus morata biti nekaj ravnotežje. Se pravi, simpatični živčni sistem je tisti, ki nas pelje k aktivnosti in ta je nekako lahko maksimalno obtežen, pravijo strokovnjaki, nekje do 90 minut. A ne? Uh-huh. Potem pa mora, oziroma naj bi bila sledila obdobje pauze, kjer se aktivira parasimpatikus, ne? Obdobje nekega počitka. Ne? Spravi, in to velja za kakršnokoli dejavnost, tudi ne, predvsem pa za naporno fizično dejavnost, kajti na tem vrhuncu ultradijanega ritma se zgodi stres, ne? Potem pa moramo telotu dovoliti, da se odpočije od stresa. Ne? In to so ti valovi, ki morajo biti a ne, nekako tako grejo ne? Ves čas, kajti telo nas upozori definitivno, če je to več, tako da nam izklopi elektriko. Ne? Upozori nas tako, mi gremo čez, tako da izgorimo. Tako da, ne vem, se nam pojavijo določeni izpuščaji, tako da dobimo pokosnica se nad name, da ne vem, koleno nas boli. To je vse upozorilo telesa. Mislim, da bi veljalo tudi za tekače sploh, da pravzaprav poslušamo bolj svoje telo, tudi z nečim, kar se imenuje intuicija. Tukaj seveda ženske so v rahli prednosti, so tudi nekateri moški, da bolj prisluhnejo intuitivno koliko dejansko, prav poslušati se, recimo, kako to zgleda, ko se zjutraj vstaneš, je treba abonavno prebuditi telo. In zdaj včasih, ko bolje prebuditi jogo, polurno, ali pa vaje za moč, kot pa id ven. Ne? Recimo, če imaš zjutraj, je minus 4, minus 10 in zdaj sem jaz živčen, zato ker sem samo dvakrat tekel, nisem pa trikrat tekel, pišoka, a ne? Pa še žena me preganja, da moram perilo ven zložiti, ne? Jaz grem teč, ne? Za vsak. Moram, ne. Ne, prisluhne, ker to, da podzavest mere dela zate dobro, ne, pravimo hipnotizerje. Podzavest ve več kot ve zavest in zavest ne ve tega, kar ve podzavest. Podzavest mere dela in prisluhne, zapri oči.
je res nujno, da grem, če je to pod minusom, laufati, a je bolje narediti dva z moč ali pa kakšno meditativno tehniko? A je bolje iti na en sprehod v hrib ali pa po stopnicah, pa grem jutri? Ne? To je tisto mogoče, ki na kar bi zdaj v tej izkušnji pozoril. No, če so pri poslušanju, super je bilo tole, si mi dal zamisliti, ampak če so že pri poslušanju telesa, no, pa signalih, mar si kakšen maratonec, no, mi da se tudi tebi zgodilo, ne, ali pa tekač pred tekmo zadobi kakšno nenavadno poškodbo. Jaz sem jo recimo pred svojim prvim maratonom prav zanimivo, začela mi je bolet neka stopalna mišica, zanimivo, da je ta bolečina izvenela praktično takoj na štartu maratona. Zakaj pride od tega? Psihosomatsko si hočemo zbežati od izziva, ki nas čaka in si zato pač prikličemo neko kar fizične bolečine ali kaj drugega pri tem? Običajno je kaj drugega, ne? Seveda naš ritem življenja je lahko zelo buren. Če seveda se doleti nek pretres, ne? Recimo to, kar imenujemo vietnamski sindrom oziroma motnjo po duševnem potresu, ne? Nek travmatski dogodek, ki se zgodi in nas vrže iz tira, zelo, bi rekel, se naloži nekje v telesu, ne? In se potem sproži v določenem trenutku. Ne? Se pravi, takrat ni ravno pametno, a ne, to rešiti, da gremo, a ne, zelo povečano fizično aktivnost. Ne? To je problem. Ne? Psihosomatika zmerja deluje tako, da recimo ta nihanja, ki so v telesu, ne, recimo, kaj je zdravje? Ena od najbolj, bi rekel, zdravje je zelo težko opredeliti. Ne? Ni definicije, ena od najbolj takih približnih definicij je, da je to homeostaza. Ne? Se pravi, v hipnozi imamo eno zelo zanimivo proceduro, en postopek, kjer posamezniku, ki je izjemno natančen, ne? To so eni tekači, eni poznam par ljudi, ki so pol precizni, tako kot v delu, tako so tudi teko. Ne? In so potem toliko natančni, toliko spremljajo svoj urnik. Ne? Sprej, in dejansko mu rečeš, ne, da je telo podobno orkestru. Ne? Veš, kaj to pomeni? Ne? Orkester igra fantastično simfonijo in je sestavljen iz večjih delov. Recimo, in če eno v orkestru poči struna, recimo violinistov, mi poslušamo ta orkester, in ne bomo slišali, ki ne bomo počelo struna, zato ker ostali violinisti prevzamejo njihovo vlogo. A ne? Ali pa fuša nekdo. En, ki fuša, ne bomo slišali. Če več, ja. Oni še zmeraj igra harmonično glasbo. In podobno je s telesom. Telo ima homeostazo, zapravi, če mi, a ne, malce kje, kaj se, mi še zmeraj lahko drugi organi to prevzamejo. In telo je tako naravnano. Dokler ne napenjamo. Ne? In če mi prisluhnemo temu, seveda se lahko iz tega izvlečemo, je pa res, da se pravi, bi mogli zelo poslušati svoje telo, kaj delamo, kdaj smo pod stresom, kdaj recimo, če pride do nekega burnega, traumatičnega dogodka, da ne rečem, ne, kot je smrt, kot da nas nekaj zelo prizadene, da nam nekdo zelo nekaj hudega reče, da imamo neka omejujoča prepričanja. Takrat bi svetoval, da se izognemo pretirani zelo močni fizični aktivnosti. Je bolje iti na sprehod ali pa bolje iti tudi lahkoten tek, če smo že tekači, ne, kot pa kakšne hude šprinte ali pa kakšne hude fartleke ali pa kakšne hude, ne, intervale. Ne. Samo zato, ker moramo plan uresničiti. Ne, to je navarno. Ne, ker smo v planu, ne, to je težko. Ne. Mi smo plan na maraton, pa pride nek traumatski dogodek. In kaj zdaj? Ne? Takrat seveda je na svet tak, ne iti z vso silo v načrt, ampak biti toliko dinamičen, da to dinamično zbalansiraš. Se pravi, spustiš in to nadomestiš. Nič ne bo narobe. Zaradi tega ne boš ti počasnejši 10 minut. Nikakor ne, ker boš nadoknadil. To vsak dober trener, jaz mislim, da ve to pri profesionalci. Ja, zdaj sem imel par takih zelo zanimivih
Zelo zanimivih izkušenj, ki sem jih imel s tekači, ki so sledili planom, pa potem tudi, če je imel 40 vročine, mogel odlaufati tiste svoje kilometre, čeprav si s tem naredil več škode, kot koristi, ampak plan je bil plan. Dejva še nekaj v tvoji knjigi, jaz sem na tvojo knjigo zanimivo najprej naletel septembra 2018, ko smo se iz zadnjega našega skupnega Berlina takrat pela z avtobusom, ena kolegica je to brala, na zadnjem sedežu tega busa, jaz sem rekel, kako odličen imaš to, pa je rekla, kar zanimivo, kar malo zajebana, ampak zanimiva knjiga je tole, no. Kdo bi si mislil, da v Berlinu noter toliko veliko pišeš. No, knjiga, si dejal, je nastajala dolga leta, na način, kaj pa je bil povod, da tekste o ne, zavesti, pa v nezavednem, pa v transu, pa v arhetipih, tekačev spraviš v neko tako knjižno obliko? Veš kako, dejansko se je vse nalagalo, tako po plasteh, veš. Najprej sem mislil to knjigo narediti tako zelo, kot nek priročnik, veš. Oziroma najprej sem razmišljal, da bi naredil kot nek tekaški dnevnik. Ne. Pravi, moj izkušen kot neke vrste zahvalo moji druščini, a ne, ki me je spodbudila, ki mi je v bistvu na nek način omogočilo ta stil življenja, jaz nimam besed, da bi se jim zahvalil. To, kar sem danes, da lahko tako razmišljam, je definitivno zahvala atletskemu društvu in poletu. Ne. Vse ljudje zavedajo, da je dejansko samo aktivno telo ki je v kondiciji, lahko razmišlja in normalno deluje. Ne. Potem pa se je začelo nalagati, veš, pa je v skladu z mojimi aktivnostmi, ki so sledile, ne, NLP, ko sem končal, veš, pa sem videl, aha, da je dost principov, ki bi se jih dalo preplesti. Pa sem začel ukvarjati s hipnozo, pa sem videl, aha, se tu noter, ne, našel sem recimo v knjigi noter, da so tudi hipnozo za športnike, tekače in druge, ne, tako da se je več plastno to nalagalo in je zorelo, ne, zorelo, se prepletalo in tako sem potem v nekem trenutku jaz to združil in res v nekem nenadejanem trenutku na Hoferjevem parkirišču se spomnil seveda veš, kolega Rugla, ne, samo ta, imel sem njegov mobil, ne, kako dobro je imeti mobil, a ne, številke, res, to je dobro. Kaj ti? Njega sem pa dal not v telefon pred mnogimi leti, a ne, ker pišem tudi notri, ko sem bil povabljen, da predstavljam v druščini z njim, pa še ne vem, kdo je bil, mislim, da je bil tudi Urban, ne. Ja, Urban je pretekl svojimi Urbanimi. Takrat smo še v knjigarni predstavili knjigo od Murakamija v slovenščini in seveda sem si jaz njegovo številko dal not. In jaz pokličem samo ta na Hoferjem parkirišču za Bežigradom in rečem, jaz sem to tako kar direktno, jaz sem ta pa ta, imam tvojo številko, mislim, sem naredil knjigo, pa še je kar nekaj teh knjig, je rekel nekaj tazga. Ja, ampak moje je pa v tem, ne, pa pošli, ne, seveda, in beseda je dala besedo, očitno je bilo ok, ne, da v poplavi vseh teh knjig, ki jih je bilo do takrat že veliko, ne, vemo, da tekaški knjig danes morje, a ne, spreme to, moram se mu zahvaliti, da mi je zelo zbruso, a ne, za svojo veščino, a ne, tako da mi je dal par koristni, da knjiga tekla, veš, to sem popravilo pol, tako da je bilo res, da je to neka celota nastala, ja, knjiga je na nek način malo hektična, ne. Ampak to je ravno na meni, jaz sem hipnotizer, ne. Mal težka, mal zatežena, ne. Ja, ravno zato, ker Jung ni lahek, ne. Pač, ne, zakaj, glej, mislim, vse dost lahkih knjig, ne. Do knjigi se treba malo, zdaj, tu bi rekel tako, kot je rekel, mislim, da James Joyce, ali kdo je rekel, ne, če te knjiga ne lopne po glavi, ovrži stran, ne. Sega, tistega, ki ga lopne po glavi, bo bral tist, ki ne, pa tudi ok, meni čist cool. Sem malo v druge knjige. Lahkotnih knjig je dovolj. Ja, se je dožje rekel Einstein, da je rekel, stvari treba poenostaviti, ampak poenostaviti samo toliko, ne, da še stojijo skupaj, pa ne več. Ne, se pravi, narediti iz težke teme banalno, ne, ali pa lahkotno branje, morda pravzaprav kontra medvedja usluga tematiki. Maš ti mogoče, rekel si, poplavate kaških njih res je, no, Murakami bi menda, poleg Karnaza, takrat se spomnim, to je bilo 2010, 2011,
2009, 2011, ena prvih knjig v slovenščini v teku, no, kasneje tudi slovenskih avtorjev, kar nekaj tudi omenjeni, Rugel jih je nekaj izdal, pa spet eno piše, Bog pomagi. Ja, imaš ti moče kakšnega omiljenega tekaškega avtorja nasploh, ne vem. Enega, samo tem avtorstva zdaj tukaj, samo malo da pogledam, Running Philosophy je naslov, a mislim, da je tukaj umenjena, ne. To je en tekač, ki je kot filozof napisal knjigo, ne. Mislim. Uh-huh. Moral, ne? Zdaj, moram reči, ta zadnja knjiga od Liebermana, kako je že naslov, pomaga mi prosim, ki govori o... Exercised, ja. Ki govori o teku normalno gibanju, ne, na nek antropološki drugačen način, ta je tudi zanimiva, ker ta v bistvu malo umirja strasti. A ne? Torej, nekako bi rekel, da je moj moto danes še zmeraj, ne, jaz sem bil na Japonskem 2014, tam sem tudi tekel, no, moram reči, in manj je več, ne, to je bi bilo fajn, ne, da imamo pri teku in da, če nekako še naprej prepletam, ne, mislim, ta moj stil, ki sem ga našel v tej knjigi, se bo nadaljeval gotovo v naslednji, in glej, zdaj, od teh dveh avtorjev, gotovo Karnazis je zame, ker sem ga prebral, ful zanimiv. Potem gotovo knjiga Ultramaraton ali pa teh treh naših fantov je tudi zanimiva. Ne nazadnje tvoja je iskriva, ne, tako dinamična, tako kosti. Je tudi ena izkušnja, zelo, zelo hvale vredna izkušnja, poročam. Potem bi rekel od Škofa par knjig, ne, te je mogoče noben o gibanju otroka, ne, to so ene zborniki, kar bi bilo treba iti kar v knjižnice malo pa pogledati. Mi imamo paleto tekaških knjig, ne, to je, mislim, da v Sloveniji je kar, in sploh jih je Umko kar nekaj izdal, tako da to priporočam, ne, jaz sem si naredil knjižnico, sicer sem jih zdaj umaknil nekam, ki jih imam, jih je kar ena, dva metra, ne, tako, knjig, ne, sem nabral, različnih, ne, je kar, ja, ne. Ja. Ja, jaz sem tekaške, kar zbiram, no, slovenske in angleške in lahko priznam, da tega čtiva je več kot dovolj. Zdaj mi povej, jaz sem recimo tudi svoje tekste veliko krat po glavi spisal med tekom, še zdaj to počnem. Kaj pa ti, Beno, si tudi ti svojo knjigo na način sestavljal med gibanjem? Okay, nekaj ti povem, ne, kar je tudi napisano, jaz sem malo poseben človek, ne, takrat sem imel, ni bilo se, jaz sem imel tukaj mikrofonček gor prilepljen, pa sem sčasih, a ne, kar govoril med tekom, ne. Kar govoril sem tekom, misli so tekle, zakaj, no, ker dejansko, ko je prekrvljenost možgano večja, je večji flow, a ne, in flow ustvarjaš. In to sem večkrat delal, so trenutki, ko sem tudi tekel brez vsega, brez slušalk, sploh v gozdu, a ne. V urbanem naselju sem tekel z nečim, da me malo zamotilo, ker me to šumenje delalo. Drugače sem pa ustvaril, recimo, tako imenovana tekaška poezija, ne, ki bo verjetno ugledala v luč sveta, nisem vsega dal sem samo tri pesme noter, ta je zanimiva, ker dobesedno je iz nekega, iz mene so se v nekem trenutku začele pesmi luščiti v verze. Ne. Tako so nastala dve pesmi, ki še niste objavljene, Zimska pravljica 1, Zimska pravljica 2. V bistvu je bil to, bom rekel, ja, takrat nisem se bil dobri koži, zjutraj v petih, v nekem mrzlem zimskem jutru, -8 je bilo, sem se odpravil na Rožnik. ne, in takrat mimo živalskega vrta, točno spomnim, sem diktiral pesem v sapi, tako, ne, mikrofon, ne, tako so nastale pesmi, tako so nastale teksti, ko sem bil v Kanadi, tudi tistega nisem, večkrat sem diktiral mikrofon svoje tekste, ja, to je res, in potem prepisoval, ne. To tudi tako zdaj delam, ne, da pa kdaj, to je ena od metod, da si iz kakšne stvari posnamem, ko misel pride, ne. Ja. Ja, veliki avtori v 19. pa začetku 20. stoletja so hodili, ko so ustvarjali, rekel, svoje velike monumentalna dela, no, zdaj bi dan današnji, ne, Nietzsche ali pa Jung tekla, ko bi ustvarjala svoje teorije,
Glede na to, da je tek v zadnjih 50 letih neka prevladujoča oblika elementarnega gibanja. Ja, glej, meni je vsa čast in moj poklon, da stojiš, ne, kot vidim. Jaz zdaj pa sedim, drugače moja predavanja so v zadnjem času vse stoječe. Jaz sem si v mislil stojalo od fotoaparata in pladen od štrudla, na katerem sem zašal v gori, imam računalnik. In to je to dinamično, ne? Ampak zdaj sedim pač. Glej, in drugače, zakaj? Ne? Pomembno je, da hrbtenica ne, je tisto naš del telesa, ne samo, ki drži telo po konci, ne, ampak je simbol prezentnosti, ne, prisotnosti. Biti prisoten pomeni biti pokončen. Ne. Sredi, takrat teče energija. Ne. Recimo, zanimivo je, če bi merili možganske tokove, ko prekrižamo noge, steče drugačna elektrika, če znaš, kot imamo tako ali pa stojimo. Ne. Ko stojimo, imamo večji flow, večji pretok in naša misel je bolj bistra. In recimo, ki jaz na fakulteti predavam po 4-5 ur, gotovo bo moje predavanje bolj dinamično, če bom stal, kot če bom sedel za mizo in bulo v ekranu. Torej, ta tako imena korona, čas nas je nekako ukviril in nas je naredil sedeče, ne? Kar seveda ne prispeva k ustvarjalnosti, niti do miselnosti, ampak ravno obratno. Tako da jaz sem seveda kot tekač, ne? Ne, tudi in je bil človek, zmeraj iščem skozi to gibanje, nekako tek me je spodbudil, da iščem dinamiko gibanja v vseh ostalih stvari. Torej, gibanje, kot kar je naslov moje knjige Podzavestna moč človeka v gibanju, gibanje lahko najdemo v vsake aktivnosti. To je gibanje duha, to je gibanje psihe, to je gibanje naše misli. Ne? Vse posod je gibanje, ne? Kajti mirovanje je smrt. Ne? In kot so mnogi avtori zapisali, tako da ta prezent od prezenca, kar je tudi del hipnoze, ne, biti prezenten pomeni, ne, biti stopali na tleh. In ko si stopali na tleh, čutiš zemljo, ne, to je prizemljitev. Čutiš, da si živ. Ne. Kaj to pomeni? Da te življenje podpira. In tek je seveda dinamika, kjer si zmeraj, a ne? Zrak, v gorišnjivskem narečju mi rečemo, da letimo, ne? Greva letat, ne? In dejansko letiš, ne? Z urbanom praprikonikom sem to paradigmo malo takrat preučil, preden sem jo zapisal, ne? Mreže, da sem se posvetoval par z ljudmi tudi, ne? Hvaležen, preden sem kakšne stvari opisal. In on je rekel, dejansko tam sem tudi napisal, kaj je to, izmenjavanje, ne? Dotika. Tako da, to je en tak fenomen prisotnosti, kjer si zravnan. Ne? Zravnan. Ne? To je ta odprtost. Ne? Sedenje je pomembno za mirovanje. To je tistih 30 minut, pa seveda spanje, kjer je ležanje, ampak človek, vemo, ne, vse študije pričajo o tem, da človek ni bil narejen za sedenje. Če sem malce, bi rekel, tudi za sedenje na središnji školki ni bil človek programiran. Tako je, res je. Ja. Res je. Da, če se čist nakratko ostaja še pri tvojih arhetipih, ki si jih popisal v knjigi, od tekovalca, športnika, duhovnega iskalca in bosonogega otroka, kam bi sebe umestil, kaj si sam? Ja, jaz sem dejansko iskalec, ne, tisti arhetip gozda se me najbolj dotakne. Ne. Recimo, gost je zame res en arhetip, da zdaj še enkrat pojasnim, ne, da ne odrekli, kaj sem to kunšten. Ne, arhetip bi zelo enostavno lahko pojasnil, kot bi rekel, to je vsaka podoba, ki nas obdaja, ne, vsak simbol, ki ima psihološke podatke. Vse, kar nas obda, ima neke psihološke podatke, individualno in kolektivno. Se pravi, gost je lahko arhetip, se pravi, z nečem še s čimer se poistovetimo, kjer najdemo nek smisel, nekaj, kar nas privlači. Bosonogi otrok je pravzaprav spomin na otroštvo. Gotovo me je to zaznamovalo, da sem bil rojen na deželi, na prostranstvu Ptujskega polja, kjer je ena velika širina in še takrat je bil še na poljskih cestah prah, ne? Zdaj ga več ni, ker je to
je so to nadvozne cigli ali pa ne opeke ali pa kakšen šoder, ne. In celo asfalt. Zdaj so že začeli asfaltirati, ne. Poljske poti, ne, kar je seveda slabo, ne. Tako da to bi rekel gost in seveda otrok, ja. Že prej si omenil, ne, pa mogoče sploh narava, ki je dosti razdelati, ko se pogovarjamo o tem, kako sodobno otročati otroke, spodbuditi v gibanje, je zgled najbrž prva stvar, ki jo moramo rekel, ponotraniti pa izvajati na način, pa bo potem tudi otroci sledili, ali še kakšen drug inštrument, s katerim bi. To že prej si rekel, sedečo, ne, populacijo, ki je vedno bolj taka, ne, spravili mogoče v neko gibanje in da najdejo radost tudi v tem. Ne. Zdaj si se dotaknil mojega pedagoškega poslanstva. Uh-huh. Ne. Nekaj česar z radostjo počenjam. Pored tega, da sem raziskovalec, predvsem podzavesti, sem pa predvsem učitelj. Ne. In v tem nastaja zdaj nova knjiga o mojem pač poučevanju s fascinacijo. Gre za to, da je ena največjih, da danes je izzivo danes sodobnega človeka, kako mlade ljudi navdušiti za to, da bodo našli veselje, motive v gibanju. A ne? To je mogoče večji izziv kot odkritje, ne vem, virtualne resničnosti. Ne? Zato, ker recimo, zato pravim, ker jaz poučujem vzgojiteljice tudi, ne? Da je vzgojiteljski poklic ene najpomembnejši poklicov. Ti mi, prvič je to nega, a ne? To nors, ne? In potem je vzgoja. Ne? In vzgojiti mladega človeka, da bo nekako gibljiv v umu in telesu, ni enostavno, zaradi tega, ker je skupnost se spremenila. Ne? Sodobna družina niso več tako homogene, kot so bile, zato ker so pod tnalom krutega kapitalizma oziroma korporativizma. Ne? Danes več ne govorimo niti o klasičnih državah, ne, tipa, ampak govorimo o korporacijah, ki ubijajo duha v človeku, ubiču Boga v temi, reče v Srbi. Ne. To je huda stvar, veste, tega si ne smemo dovoliti, oziroma z drugimi besedami, ne smemo si dovoliti, da se dotaknemo našega dostojanstva. Družina kot temeljna celica, ne, pa ne v onem nekem tradicionalnem, ortodoksnem smislu, ampak dejansko je naša vloga kot očetov ali pa kot mater, ne, da mi, ko pač imamo to mlado bitje, ne podmorati, ampak z svojim zgledom spodbujamo gibanje. Ni nujno, da je to tek. Ni nujno. A ne, da ne vzaj spadlo, ja, ok, to gledajo tekači. Ampak definitivno, kaj drugega začeti. A ne? In priti na tek postopoma z zgledom. Se pravi, hoditi velik v naravo. Se spojiti z naravo. To je tako kot slikanje slike ali pa ustvarjanje konteksta. Mi moramo najprej ustvariti kontekst za gibanje, da lahko ustvarimo vsebino gibanja. Kontekst pa je narava. Otrok mora vzljubiti naravo, da se odmakne od inštrumenta, ki je s katerim je fasciniran. To je tehnologija, to je iluzija. Ne? Tehnologija sodobnega časa, telefon je iluzija prijateljstva, iluzija nečesa, kar ne obstaja. Pravi stik je stik z naravo. In preko tega, a ne, je lahko gibanje. Ali, če so že pri tem, pa če še malo nadaljujeva, ta socialna omrežja, digitalije prispevajo tudi k kulturi narcizma, ki je pač vse prisotna dan današnji? Definitivno. Ne. Vete, narcisizem je dober in slab. Ne. Tako, kot je ego dober in slab. Ne. Zdaj ti mladi narcisi, ne, če tako gledamo, pa tudi starejši, ne, občudujejo tako kot narcis v mitu, ne, svojo podobo in ne vidijo kontekst. Vidijo samo sebe oziroma svojo podobo, iluzijo svoje podobe, a ne, v ogledalo. Ne. Če parafraziram, mnogi tekači se gledajo, lepo se gledati sebe v ogledalo in si biti všeč, ampak slabo se gledati, mislim, ni pa dobro, ko si gledaš svojo ogledalo, ne vidiš nič lepega na sebi in se ne sprejemaš tako, kot si. A ne.
Ogledalo je dobro, z ogledalom ostajajo stare egipčanske tehnike, a ne, s katerim ti sebe ne, lahko uriš. Ogledalo je strašanski zdravilni aparat. Ne. Ampak je lahko tudi velik odmik od sebe in narcisi, a ne, so pravzaprav posamezniki, ki občudujejo svojo podobo in v bistvu neznansko ljubijo ob sebi empate. A ne. V bistvu to je taka, bistvu, rekel, ena ljubezenska naveza, ki je nora. Ne. In takih najdeš tudi veliko na tekaških druščinah. Ker empatija je pa nekaj, ker so nas učili, bodi dober, a veš, ker za dobroto boš daleč počel, pa moraš biti solidaren, pa tako naprej. In vse to je super, ne? Ampak dokaj, najprej moramo izhajati iz sebe, ne? Potem sebe imeti rad, poljšali drugega. In zdaj, če empat trči, ne, če trči tak, ki ima para, ki pa se tiči, jaz sem tisti, ki bom vse naredil, a ne? Jaz sem super, imam to prej, in dobi enega empata, ne? In to je potem taka zelo huda naveza. Ne. Zdaj, kako se to kaže v tekaških svetu, ne, recimo, če gledamo, kako se kaže narcisizem recimo v družbi, tekaški družbi? Tako, da recimo tekaški maraton je dobro zdaj korona, itak je, to je spet en fenomen, vse za malo zamrlo, ampak vse je bilo že vse čudno. Ne. Mislim, prvič štartnine velike, ok, mora nekdo plačati, drugič, tok te gedžotov, tekaških copatov, ki več niso to, kar so bili, a ne, opreme, to je vse narcistična kultura. A ne. Ok, veva oba, koliko copatov rabva, ne samo ena. A ne. Ampak ne rabva pa najboljših mark, točno usklejene zlate črte za priponke do fesija, a veš. Majčke, a ne. A veš, tri crte, da se grejo z levo strukturo ven, pa prosim te lepo, ne. Veš, to je daleč od tistih berlinskih začetkov, ki so, a ne, ki so odrezanih majcah, ja. Ki so bili Bundesliga, veš, tekači, stajari, kratkih hlačkah, ne, pa Adidasi, copati, ki niso niti slučajno bili podloženi, a ne, tekali, ne, v Poljano. Konec koncu se da teka tudi bos, ne, ali pa v copatih, koliko so že, pet prstov, ne, five fingers, jaz sem probo, ne, me je bolelo, pa je šlo, ne, ja, se gre. Da se tudi rezanih kabelkah, v bombažni majci, pa Adidas, kak za pet, tako, ne, ja, imaš prav, nas, mogoče, ej, uro pa pol, dragi Beno, nama je šlo takole, no, že, ja, ne moreš, ja, izvrsten sogovornik si, izjemno elokventen, artikuliran, cel kup vprašanj še za te, očitno bo morala tole še ponoviti, ampak ker sem rekla, da je 90 minut ta prava doza za fizično aktivnost, potem pa sledi počitek in ker veliko poslušalcev tega podcasta tole posluša na teku, da jih ne izmučiva preveč, mogoče še zadnji del vprašanji, mene zmer sprašujejo, kaj bi počel, če ne bi mogel več teči in mi je groza odgovarjati na to vprašanje, ti pa imaš, že prej si dejal, cel kupenih alternativ, supaš, pa kolesariš, pa plešeš in tako naprej, dopolnjuješ, integralno sestavljaš gibalne preokupacije svojega življenja, torej, če ne bi mogel več teči, pač ne bi bilo konec sveta vendarle za tebe. Vsekako ne. Ne bi bilo konec sveta, gotovo je ples tisti, ples salse in bačate in drugih ritmov, ki mi lahko s pridom nadomešča tek, gotovo, salse je lahko zelo intenzivna, ne. Moram reči, da kakšen uro pa pol trening salse odlično nadomešča kakšen tek, pa še ni. Dejansko pri plesu ne moreš se poškodovati, razen, če ne delaš rock'n'rolla, ne plešeš ali pa kakšnih ljudi zadev, ne. Potem pa seveda plavanje definitivno je super, ker zakaj plavanje? Zato, ker je to tudi ena naravna oblika in dejansko tam pa res preizkušaš zdržljivost. Ne? Jaz sem imel kar precej odporo do plavanja, ker plavanje se treba naučiti. Ne? Pa mi je kolegica enkrat tako spodbudila, pa sem v strajnostjo kar odplaval par dolžin. Ne? Se da. Ne? Gotovo pa lej hoja. Ne? Mislim, mogoče to so me tudi naučili mački. Ne? Recimo, hoja
Hrib, če ni glih hude poškodbe, recimo tam okrog Škofje Loke je en hrib, kako se imenuje, pod Lubnik. Ne? Lubnik, ja, tako. Lubnik. Poznal ste enega mačka, ki je, ne vem, ta gospod, je neverjetno, jaz sem ga kar gledal, to je bil že takrat 70 let star, sama kita, mišica. Ampak kaj, jaz sem ga vprašal, kaj on dela, jaz sem NLP, ne, mojster, kaj, modeliral sem ga, kaj delate za božjo voljo, da ste taka mišica napeta? Rekel, veš kaj, jaz vsako jutro grem na Lubnik. Svaka čast. Naš druzga. Samo to. A ne? Ja, on je hodil, hrib. Ne, hoja v hrib. Zdaj, če si mogoče v fužinama, na fužinah, hoja po stopnicah. Ajde, da vidimo junaka, ki bo šel, ne vem, koliko na stropi, gor in dol petkrat. No, sigurno, pa se daj uro gor, imamo te pametne ure, pa boš videl. Ne? Lejte, zdaj imamo te pametne ure, ki so dobri gadžeti, ne? So seveda la, ne, včasih kakšno, ampak ne, in so eni obsedeni s temi koraki, ampak v tem primeru pametna ura pride prav, ker je en katalizator naše obsedenosti. Zdaj, ker bomo videli, koliko korakov naredimo, bomo rekli, aha, to je ekvivalent našemu teku. In nikakor ne mislite, da boste z intenzivnostjo, a ne? Če recimo ste poškodovani in da boste zdaj ne vem koliko zgubili. Ne boste, če boste ohranili gibljivost v kakršnikoli obliki, to je pomembno. Važno je, da se ne zasediš, a ne? In da ne obremenjuješ tistega dela, ki je poškodovan. Vse ostalo pa ti prav pride. A ne? To se pravi, to bi jaz svetoval. Bravo, bravo. No, že za konc, veliko sem govoril o knjigi Tek in bek. Najbrž se jo še da dobiti, čeprav je bila menda prej zdaj razprodana. Kje se jo da dobiti in kje se da tebe, dragi Beno, dobiti kot NLP coacha, kot hipnoterapeuta? Ja, glede, mene, se pravi, knjigo se da dobiti pri Unkutu, a ne, založbi, v knjigarnah jih imajo še nekaj, mene se pa doda dobiti, a ne, na moj mail, jaz sem prezenten na vseh družabnih mrežjih, na Facebooku, na dve spletni strani imam, a ne, hipno sprememba, je ena v hipno sprememba, drugače mi pišite na notranja.pot@gmail.com ali hipno sprememba @gmail.com, dva lahka naslova, hipno, ne, sprememba @gmail.com in seveda sem vam pripravljen odgovarjati na vaše vprašanja, lahko se zmenimo tudi za kakšne, izumljam pa novo zadevo, ki se imenuje, ne, tako imenovani tekaški hipno coaching, ne, to pomeni, začel bom z hipno coachingom med tekom. Ne. To naredil sem, dodelal sem in to je mogoče izziv za mojo knjigo tudi, kjer bom a ne, dejansko prepletel hipnozo s tekom. No. In to je spet neka moja pogruntavščina. Dejansko sem razvil, kar je velika skrivnost, imam par izvirnih tehnik, kako v transu teči. Tiste, ki zanima, imajo tudi individualne coachinge na to temo, kar se tiče začetka teka, strajnosti, odkotla, a ne? In to je to. Tako da, dobrodošli, javite se mi. Splače. Ali pa druge, če vas, tudi če ste se ločili, ne, zaradi teka, ali pa, če hočete najti punco med tekom, ali pa fanta med tekom, ok, to so druga vprašanja, ampak to ne, kakorkoli, ampak resno, no, rekel bi, da še zmeraj navijam za zmernost, pamet, a ne, pri teku in seveda tekaško druščino. Ne. To, kar pogrešam zdaj trenutno, ne, to bi rekel, je tekaška druščina. Veste, tole, kar imenujemo polarnost, ne, to bi še rekel. Polarnost je plus in minus, a ne. V partnerstvu, v prijateljstvu in tako in to mora biti. Ne? In dejansko tek v neki skupini, kjer je prava oblika zagriženosti, kjer ni tekmovalnosti, kjer je solidarnost, tam napreduješ. Ne? Ter v kaški skupini se pa naučiš nekega družabnosti in mislim, da zdaj v tem korona času, kjer zdaj vseeno živimo še zelo odprto, je tekaško druženje greva skupaj teč nekaj lahko ne bo fenomenalnega, jaz mislim, tako prijateljskega, spoznavnega, lej, ali pa tudi sam sabo, kakorkoli. Kakšna izvrstna zaključna misel.
Dame in gospodje, spoštovani in spoštovane, to je bila 80. epizoda podcasta Za gred za tek. Spoštovani dr. Beno Arnežič je bil moj gost. Hvala ti, Beno, za izvrsten pogovor. Hvala ti, da si se odzval na vabilo tako hitro. Res izvrstno, res super. Hvala tebi za to. Jaz te spremljam že dalj časa, da si našo tekaško druščino, tako kot je bil nekoč forum ali pa polet ali pa ne, še druge skupine, a ne, začel z eno iskrivostjo skozi glas, a ne, in sliko nas tako družiti in povezovati in navduševati. Mislim, da je to hvalevredno in spodbudno. Hvala tebi za povabilo. Z veseljem. Super, Beno, če ne drugače, mogoče se pa res še dobiva kje na teku, pa imaš zaupal kakšno skrivnost hipnoterapije v teku. Zdaj si me kar navdušil, posebej s to intrigiral si me, tako da bo še na vezi. Sigurno se še slišiva, če ne prej ob izidu tvoje naslednje knjige. Ostani za gred za tek, ostani tam zunaj v flowu, kaj da rečem. Hasta la vista. Se vidimo. Hasta la vista. Ciao. Hvala. Ciao.